Tokrat v rubriki Na glas predstavljamo veselo druščino muzikantov iz postojnske godbe 1808. Čeprav so po srcu zelo mladi, so med najstarejšimi godbami v Sloveniji. Godbenike smo obiskali pred pričetkom njihovega tradicionalnega novoletnega koncerta in z najstarejšim članom Frankom Blažino spregovorili o sedaj že zelo dolgi zgodovini postojnske godbe. Kako, kje in kdaj se je začela zgodba postojnske godbe? Takole, na praporu imamo mi letnico 1808. Nekateri to zamenjujejo, da je to ustanovitev postojnske godbe, kar pa ni res. Postojnska godba v glavnem prisvojila si je to letnico zaradi tradicije, ki je bila v Postojni. V glavnem Postojna je na takem strateškem mestu, kjer je bilo zmerom polno vojašne, ne, torej zaradi postojnskih vrat. Ta vojašna je verjetno imela tudi svojo godbo, ne verjetno, ampak dejansko jo je imela. Sam potem, ko je in iz postojnske tele kresije je šlo 372 prostovoljcev v Ljubljano, ker so se pripravljali za boj proti Francozom. In te prostovoljce je spremljala godba. Torej, mi smo si vzeli to kot tradicijo, ne pa kot ustanovitev. Da je godba odigrala svojo vlogo, je bilo sploh v času po tistih taborih zelo pomembno, ker se je utrjevala slovenska zavest. Takrat je, ko je bil tabor na Kalcah leta 1897, je občina, oziroma ne občina, ja, mesto Postojna, takrat ni bilo še občine, je bil trg, ustanovila svojo godbo. In ta godba je igrala zelo pomembno vlogo, no in že kaže potem, da so bili v njenem odboru. Načelnik godbe je bil sam okrajni glavar Štefan Lapajno, podnačelnik je bil upravnik pošte Dias, vodja godbe je bil mestni župan Gregor Pikl, tajnik sodnik Anton Mladić, blagajnik višji uradnik Ivan Lavrič in tako se je godba udejstvovala. Do prve svetovne vojne. Prva svetovna vojna je pač mobilizirala tele ljudi, te godbenike, no in je nekako zaspala. Konec prve svetovne vojne, ja, so se vrnili nazaj, se je v Postojni, prevzel vodstvo in ustanovitev Alojz Polič. No, on je zbral tele fante mlade, ki večina izhaja iz Majlonta našega. Ne? Torej, menda ni hiše v Majlontu, da ne bi bil kdo godbenik. Jasno, godba je delovala, dokjer je niso Italijani prepovedali. Kajti takrat so Italijani prepovedali vsa slovenska društva. Polič je odšel zaradi incidenta, ki se je zgodil ob igranju, ko je k njemu pristopil en fašist in ga je oklofutal. No, in zaradi tega je zapustil tudi Postojno. Je bila, začela se je druga svetovna vojna, fantje, naši godbeniki so bili mobilizirani v italijansko vojsko, po kapitulaciji Italije so se pridružili prekomorcem, kdor so bili, ne, in partizanom, tako da so pričakali, nekateri so celo sodelovali v tej partizanski godbi. V glavnem je tako, da po drugi svetovni vojni je godba, kako bi rekel, igrala. To, da ni bila organizacija taka, kot morala biti. 46. leta je Garzaroli, Elo, kulturnik, organiziral nabiralno akcijo, prostovoljne prispevke, takrat se je nabralo 200 tisoč lir.
In so za ta denar šli v Trst nabaviti inštrumente. Takrat je bila tukaj tista zona B, ne ta zona B tržaškega svobodnega ozemlja, ampak zona B, ki je bilo še vprašanje, ali bo ta, ali bo ta predel, ta del Primorske pripadu Italiji, ostal v Italiji ali k Jugoslaviji. Gožba se je na tem področju mnogo angažirala, so bile demonstracije in je sodelovala. No, ampak če v zvezi s temi 200 tisoč lirami bi rad to povedal, ko so šli inštrumente do Aliskat, na Sežani je, so imeli Angleži tale pristojnosti za kontrolirati. Ne? No in ko so nabavili inštrumente, so prišli v Sežano na blok, in so vprašali, da kaj vozejo, so bili, je bilo v so en tak majhen kamiončin. In so rekli, da peljajo inštrumente. Ne, da ne. No, oni so mislili, da se tisti angleški stražar je mislil, da imajo kaj prepovedanega in je ukazal, da odprejo tistole, odgrnijo ruho, ki so imeli v zadi. No in ko so videli, da so inštrumenti, rekel, ok, boys, no in so prišli v Postojno in že isti večer so se zbrali pri Kodeletu, pri Kodeletu in so zašpilili. No, tu je šlo tako kar en lep cajt in kapelnike so bili tile sami godbeniki, so se, vendar pa so začeli tile starejši godbeniki odpadati. Jasno, da starejši so bili izmučeni od vojne in tako naprej. Veliko klede, unjet godbenik, je videl, da tu pire v katastrofo, zato je zbral mlade fante in jih pričel učiti glasbe. No, entuzijasti smo bili vsi, največ v tej godbi je bilo njegovih vajencu, delavcu. No, in tako je počasi tale godba spetli zaživela. No, veliko je poli, jasno, da veliko je zbolil. In hvala Bogu, kot rečejo, da je prišel na glasbeno šolo gospod Pegan Leander in on je preko glasbene šole uvajal tele nove godbenike in, in inštrumente tudi, mislim drugače. Tako, da smo postajali tudi številčnejši in kakovostnejši. Sam pa je šel gospod Pegan za ravnatelna v, v Sežano, prevzel je en drugi godbenik, ne drugi godbenik, drugi kapelnik, Gargasovič, za njim pa še ta Bašič in potem so se nadaljevali še drugi kapelnik, zdaj imamo Loštrka. Gospod Pegan nas je popeljal tudi na tekmovanje. Smo kot taki, kot godba, smo dosegli zlato plaketo v tretji težavnostni stopnji, na to pa še v drugi težavnostni stopnji. Tako da so te zasluge no, nadaljeval s tem le, kot sem rekel, Gargasovič, sam njim smo šli na tekmovanje, je pa Bašič nas popeljal in smo potrdili v tretji in drugi težavnosti stopnji. Potem je prišel pa, za, je prišel pa Bašič, Pupis, Vit, no z njim smo pa dosegli tudi spetli pa v prvi težavnosti stopnji zlato plaketo s priznanjem, to se pravi, smo smeli jeti naprej na tekmovanje v še višjo kategorijo. Kot pravi sam, se je od časov, ko je začel igrati v godbi, to danes veliko spremenilo. Ljubezen do glasbe pa je zagotovo ostala enaka. Spremenilo se je, ma ne 100%, 1000%. Tiskar, ki sem bil jaz, ki sem prišel v godbi, tu smo bili, so bili sami vajenci, ne dva dijaka sva bila, pa morda dva uslužbenca, te starejši. Zdaj, ko so se začeli popolnjevati, imamo samo inteligenco. Jaz sem, dobro, 50. leta sem začel igrati, sem bil, to se pravi, lani sem aktivno nehal, ker ne moram več, jaz sem rato star, sem bil pri godbi 63 let, baš neki, ne.
No, me veseli, ko vidim, da ta družba gre naprej. Razumejo se, radi imajo glasbo tudi, sploh ne. In tu edino, kar malo pogrešam, je, imamo premal nastopu je in pa tudi kakšno gostovanje. Sam, kar se tiče gostovanja, nimamo denarja, sovno, ni ne, in takole. Tam sam za avtobus, ko zapravili in tako, da je, se pravim, so družba in to me veseli, da ne bo tako, saj kaže, tako da ne bo šlo, kaj hnali v franženo. Trenutna zasedba šteje 43 članov, na letošnjem novoletnem koncertu pa so se prvič predstavili tudi z novim dirigentom Luko Loštrekom. Godba danes, godba sedaj, če mi lahko poveš, koliko članov imate trenutno in mogoče kakšno glasbo igrate? Članov je nekje okrog 43. Zdaj, glede na to, da je godba stara, imamo zelo mlade člane. In v glavnem so to osnovnošolci in srednješolci, pa večina študentov. Tako da program je nekako prilagojen njim, kljub temu je pa letošnji program zelo zahteven, tako za godbenike kot tudi za dirigenta. Za dirigenta je zahteven zato, ker je to njegov prvi koncert s postojnsko godbo in mislim, da tudi prvi tak koncert nasploh z velikim orkestrom. Tako da bili smo zelo intenzivni pri naših vajah in nekako so bile te priprave zelo naporne, ampak kljub temu smo zvadili kar težek program za nas in nekako na koncertu mislim, da bo šlo. Koliko koncertov imate letno? Se mogoče udeležujete tudi kakšnih tekmovanj? Trenutno se tekmovanj ne udeležujemo, ker smo v fazi nabiranja izkušenj in kakovosti in rasti orkestra. Verjetno bo tekmovanje prišlo v naslednjih dveh letih, obvezno. Drugače pa imamo nastopov kar nekaj. Štiri so bili letos v naši organizaciji. Preveč jih je bilo pa v drugi organizaciji, da bi jih štel. Večinoma pa so to kakšni promenadni nastopi za občino, za kakšno zavarovalnico ali pa za kakšnega drugega naročnika. Mogoče pri načrti za prihodnost, kakšne stvari, ki bi jih želeli izboljšati ali pa spremeniti? Mislim, da glavna stvar je to, da bi mi radi povečali orkester in predvsem kakovost naših trenutnih članov. Nekako nam to uspeva, ampak to bo le postopno ratalo, da bomo pač prišli na nivo kakovosti, kot smo ga že imeli nekoč. Kaj ste pripravili za današnji program? Današnji program sestavljajo najprej tri zahtevne skladbe, to so bolj moderne, orkestralne skladbe. Kasneje bomo slišali pa tudi veliko klasičnih uspešnic, ki jih bojo ljudje definitivno prepoznali. Na glas bomo zaključili, kot se spodobi, z izborom skladb iz novoletnega koncerta, ki so ga godbeniki izvedli 26. decembra v dvorani Antona Globočnika v Postojni.